Stopek na Cerenijo, tako imamo sem še imigracije. Masva jadrnica spucala salon, tako sem imela podrt, zdaj malo skrpermale salon z mizo. Natalija kuha. Prvecejo sem mogel že cel spucati, se je kavna nabrala. Drač pa malo pregledujejo tole sadje, pa to krmava, ali zelenjavo. Nekaj je zgnilo. Nekaj se bo še malo posušilo, ki je prišlo malo vode zraven. Tako da malo posla s tem. Komunjak smo uspešno sposobili. Zaenkrat danes ostajajo tle na sidru. Zato da gremo zjutraj ob 9. čim prej v te migracije. Uradno še ta postopek do konca speljala. Potem pa se bo odločila, kaj gremo naprej. Zdravno nekam, kjer bo lepo, kjer bo uživala. Jadrat ne mislil vas, da je nekaj velik. Sem mogoče iz lokacije do lokacije. Moram malo do interneta priti, da vidimo, kje se kakšne lepe zadeve zavijo. Glavno malo bo uživala bolj po kopnem obalju, malo bo se potapljala, storkala. To je plan za enkrat. Drugač pa voda. Evo. Ne bi rekel, da pretiravam. Sediti 31 stopinj. Ajde, recimo, da za eno stopinjo lažje. Se pravi, okoli 30 stopinj ima voda, v zrači pa ima 28 stopinj. Tako da, brez majca. In da so se danes uspela prijaviti, brez kakršnih koli komplikacij. Glede korone, ki so tukaj že prej komplicirali. Hotel, PCR, test, pa če smo cepeni, pa tako naprej. Tudi vprašal ni nobeno neč, tako da. Ne vem. Manj sprašuješ, boljše. Bolj naprej sprašuješ, mail, pošiljaš, izpolnjuješ obrazec, da se več hoče imeti. V glavno so se prijavila in zdaj se začne najin dopust na Karibih. Evo, zapuščamo Kingston. Ena potniška ladja, glih prišla. Greva zdaj 8 mil južne je na en manjši otok, kjer bo nekaj časa verjetno tam prebila. Gospodična Natalija, uživate? Ja, zdaj že. Zdaj že je malo boljš, ne? Evo, tukaj greva noter, na en zaliv. Kaj bova sidrala in bova kakšen teden preživela na tem otoku. Prispela sva do najinega sidrišča. Bila sva na jutrnjem sprehodu. Maja je žena nevihta oprala vmes. Kupila sva SIM kartico za internet. Ta SIM kartica vela je za vse te otoke tukaj, so ne pa kar drag internet. Tudi mogla malo bolj vrčevati. Glavno. Tam nekje smo pa medo zasidrano. Zagreval pa nazaj do gominjaka. Thank you. Zdaj je pa kar že zdaj zjutraj tako vroče, da nismo navajeni na teh temperatur. Kapitanka me pelje na jadrnico. Vse kar gre, no? Pazi boja! Kje? Pred nama. Pazi katamaran. Tam imamo jadrnico. Se še uči, levo, desno. Se zvuki prade. Sem naj delal.
raje na zemljo. Trenutno nama ni fotgana. Glede na to, kaj je bilo se na poti. Lave se ni uspet ne tako strašno vseh teh 4 mesecih, ampak zdaj res fajnje. 29 stopinj v ozračje, voda ima tako tam nekje, tako da kaj češ lepšega. Edino dnevi so malo kratki. Od 6 do 6 nekje, od 6 večer že tema. Letošnjo praznik je preživljala nekoliko drugače, tak je rajski plaža. Imamo se super pri poletja. Tam so sidrana v zalivu. Glavno spremljate nas, če se hoče kdo pridružiti, se nama lahko. Sva pa na Grenadinih, Karibi. Bova tukaj ostala približno 4 mesece. Potem pa bo najeno pot nadaljevalo naprej. Danes je božični večer, sedrišče se kak polne. Ja, Natalija bo malo knjigo brala. Če bo bolj deževen dan danes. Slavega še ni bilo, mislim slavega, sem ni slab, sem
ni pač veliko sonca. Tako da je tudi malo fajn, da spere. Da še malo sveže vode pride. Pač nas je pa kar veliko takole na sedrišču, res. Pač nama pa ni hudega, malo se kopava. Zvečer se dobimo še z ostalimi Slovenci in bomo imeli večerjo. Mi so šla pa danes na večerjo. Zdaj je stala le malo skirojčke. Polnem. Več petljala le bomo večerjo zdaj. Zdaj pred Božičem si moramo malo prvoščiti. Smo po enem takem lepem resortu. Lepa plaža. Tudi tele Grenadini so kar lepi. Evo, bazenček, plažica. Gospa Božička prispela na obalo. Gremo na obiske. Malo so bolj božična. Evo, prvi božič v takih lepih, toplih krajih. Kaj Božička? Vesel božič pa srečna novo leto. Akcija. Danes pa malo rejeva zaloge. Pregledujeva, kaj imava. Nekaj to bo. Nekaj je. Salamce, mleko v prahu, ledeni čaj, kapučino, kava. Bomo malo preložila, pregledala, da vejo, kaj je malo. Takole imamo vse zvakumerano. In potem recimo, ko uporabljava, odpreva eno takole. In spet uporabljava. To pa zato, da je lepo vakonsko zapakirano, ni nič na vlagi. Tudi, če bi voda prišla zraven in benih težav. Drač to je bar kafe noter, nič posebenega takle. Mislim, ker so bile večje te pakinge. Da smo tako malo manjši naredila. Pač malo bo po teh predalčkih noter pri nekaj stvari spravljeni, ko pomeni tudi pri nekaj teže. Evo, med bom malo za božič novoletno jelko. Tole je Tim narisal. Več pa tole je zastava San Vincent and Grenadines. To sem en kokos napol prežagal, bom naredil na take ladice. Več malo pa takole, to sem kupila v kitajski trgovini. Tako da sva tudi medva malo božična. Še kakšen serček se najde, to sva včeraj zvakumerala, ker sva imela enega večjega, sva ga razrezala. Danes sem pa najdel eno zelo lepo školjko v vodi. Je lepa. Lepo šumi. Maj kakšno kilo. Meh. Evo me, da gre na en spreho danes. Še 2 ure, grem do sonca zašlo. Evo tam ne gor na tale hribček je nekaj razgledna točka, naj zna. Ne vidimo. Kaj se vidi. To je pa najin zaliv. Zadnji teden. Uvijek kako vroče, tako je planc hoditi. Se nimava več daleč, ampak
Evo, ampak dobro žge. Se vsi pozdravljajo zato. Sem mogel mesec zdrav. Tole je vrh. Te razgledne točke, tam je nekaj tope tukaj. Tam smo milva sidrava. Kakšne lepe bo nam. Ko pade tema, gremo v akcijo. Zaliva, pa se na drug konc mulj sliš. Tako da, zgleda, da bo tako še kakšen teden. Je slabo, ne? Wind and sea. Danes bodo pa spet palačinke. Mislim, spet, super. Bodo ameriške z bananami in medom. Klasično. Nimamo banan. Nimamo banan. Pa videla sva jih danes. Ja, zelene.